Živijo, jaz sem Ul in dobrodošli na Slova na Izi. Jaz sem tukaj, da razlagam slovo na Izi. Kar začnimo. Danes bomo šli skozi predloga S in Z, kasneje pa še skozi predloga H in K. Najprej pojdimo skozi S in Z. Malo sem bil umetniško navdahnjen in sem narisal škaf. Ta škaf je suh, ampak zaradi tega, ker je majhen, mu rečemo, da je škafec. Ampak to še ni to. Ta suhi škafec pušča. Zapomnite si, ta suhi škafec pušča, ker je pomemben. Tukaj imam napisan. In kot vidite, so samoglasniki napisani z majhno. In soglasniki so z veliko. Še prej, zapomnite si, ta suhi škafec pušča. Verjemite mi, pomemben je. Zdaj pa, nazaj k soglasnikom. Napisani so z veliko in poudarjeni so, zaradi tega, ker so soglasniki v tem stavku. Pred njimi je vedno predlog S, torej pred T, torej pred T, pred C, pred H. Če dam to v primer, s travo, s soncem, s hišo, s škafom in tako naprej. Vse ostale, kot so A, pol imamo še B, D, E, G, I, J, K, L, M, N, O, R, U, V, Z, Ž, pa napišemo s predlogom Z. Zdaj pa, še enkrat, da vidimo, če ste pozabili. Kaj je že to? Ta suhi škafec pušča. Verjemite mi, zelo je pomemben. To sta ta prva dva predloga, ki ju bomo danes spoznali. Samo jaz rabim zdaj se pripraviti še na druga dva predloga, H in K. In se vidimo čez sekundo, dve. Še preden grem, ta suhi škafec pušča. Zelo pomemben je. V glavnem, pred soglasniki je S. Ta suhi škafec pušča, s travo, s soncem, s hišo, tako naprej. Zdaj grem pa jaz pripraviti tablo in se vidimo čez sekundo, 20. Evo me, sem že nazaj. Zdaj pa kar začnimo z vprašanjem. A ni grozno, ko slišite nekoga, ko uporablja napačen predlog? Meni osebno je. Zaradi tega je današnji filmček bil zelo zelo navezan na predloge. Prej smo imeli S in Z, zdaj imamo H in K. Prej smo imeli ta suhi škafec pušča, zdaj imamo pa utež. Ja, zdaj imamo utež. Utež ima mersko enoto kg. Tukaj imam dvokilsko utež. Lahko je 5, 10 ali pa 100 kilska. Samo po moje vrata naju glih zdržala 100 kil. V glavnem, kg se nanašata na kilogramsko pravilo oziroma pravilo kg. To pomeni, pred vsako besedo, ki se začne na k ali pa na g, je predlog h. To je vedno tako, naprimer, h konjem, h kokoši, h gradu ali pa tako naprej. Pred ostalimi, pred kjerimikoli besedami, samo da nimajo k ali pa g, je pa predlog k. Torej, naprimer, k uteži, k mizi, k mami. Prosim vas, da nikoli več ne uporabljate napačnih predlogov, lepo vas prosim. Če grem zdaj na hiter skos, S, Z, ta suhi škafec pušča in H, K, K, G. Simple. V glavnem, upam, da ste razumeli, lepo se imejte, moj email je dol v opisu. Če bi lajkali ali pa se naročili, bi bil vesel in oboje brezplačno. Lepo se imejte in se vidimo jutri. Čau.